moje glavno vodilo je že vsaj nekaj let, da nimam vodila, ampak če pa imam kjero vodilo je pa, da ne delam za muzičarje. To, ker če delaš ti izključno samo za glasbenike, boš ful nesrečen. Zato, ker ne vem, mene bolj v sreči, ko pride stara mama, otrok, prijatelj, širša publika, ki res iskreno se ima fajn ali pa nima fajn. Jaz vse moje nove komade pošljem vedno 3 prijateljem in en mi napiše fajn, to pomeni, da ni fajn, ne? On ta drug mi napiše spis, koliko je fajn. Aha, to je fajn. On ta tret pa, ful je bedno. In to so iskreni odzivi, ker od muzičara boš pa težko ti res iskren odziv dobil tistega, ki ti ni blizu. Ker pač tako kot fuzbalerju, smučarju, se mi zdi, da ko delaš glasbo za glasbenike, sigurno je fajn, kot en tvoj dol mečkem potepla po rami, pa reče, to je pa dober. Ja, je fajn, mečkem za dušco prevezati. Ampak jaz ne delam muziko za muzičarje, ampak za ljudi.